V dobrodelni trgovini Sonček po cenah od nekaj centov do nekaj evrov prodajajo podarjene stvari, kot so oblačila in obutev, modne dodatke, družabne igre, knjige, igrače, izdelke za dom in raznolike predmete, ki jih izdelajo sami. Na dan praznovanja je bilo v trgovini živahno, a tega so člani društva Sonček, ki tja prihajajo vsakodnevno, tudi vajeni. Trgovina je namreč vsakodnevna postaja za številne člane društva na vozičku, pa tudi za vse, ki se s tam zaposlenimi spoprijateljijo. Zato ima trgovina tudi pomembno socializacijsko in družabno funkcijo. Začetki so bili precej zadržani, ampak zdaj pa nas ljudje spoznavajo, so nas sprejeli za svoje in se zelo dosti ljudi vrača. Sami smo videli pri sorodni organizaciji v Veliki Britaniji v Londonu, da imajo podobne trgovine, katerim se reče charity shop. Predvsem namen teh trgovin je zbiranje rabljenih oblačil in stvari za dom in njihova prodaja. V bistvu so to donacije in z temi finančnimi sredstvi se pol financirajo programi matične organizacije. Se pravi, v našem primeru mi želimo z našo trgovino financirati recimo obnovitveno rehabilitacijo, ker vsakdo od nas želi biti uspešen, zlasti na delovnem področju in to jim tudi veliko pomeni. Se pravi, oni delajo kot prodajalci, sicer kot prostovoljci, ampak in dobivajo tudi en del povrnjenih stroškov. Na filozofski fakulteti sem v tretjem letniku prevajalstva, angleščine pa slovenskega jezika s književnostjo. In tukaj v trgovini opravljaš tako nekoč študentsko delo? Neka vrsta, ja, čeprav je pa to prostovoljsko delo, ampak ja, vseeno, septembra, ko sem končala vse izpite, letos sem delala v trgovini enkrat na teden, običajno je bilo to do popoldanskem času. Mislim, da se je dan danes že ta status kar precej izboljšal, glede na to, kako je bilo v preteklosti, da veliko krat te osebe cerebralno paralizo niti nismo mogli biti normalno vključene v družbo. Dan danes se je to že izboljšalo, ker pač v bistvu smo vse posod lahko aktivni, če je le možnost. Pa tudi ta trgovina veliko prispeva k temu, bi rekla, zaradi tega, ker nam v bistvu nudi delo, ki ga lahko upravljamo. Recimo tudi tempo je primeren nam, našim zmožnostim. Na mesec se na račun trgovine zbere dobrih 1000 evrov, od katerih je treba odšteti stroške obratovanja in manjše plačilo prostovoljcem. Same prostore jim sicer občina namenja v brezplačno uporabo. Denar, ki ostane, gre v rehabilitacijske programe. To pomeni delovnoterapevtske počitnice za okoli 60 oseb s cerebralno paralizo, ki gre do poleti brez staršev, vendar vsak s svojim spremljevalcem in zdravstvenim osebjem na rehabilitacijo na Debeli rtič, v Elerje pri Škofijah ali na Pohorje. Tam delovno počitnikuje tudi okoli 20 otrok starši. Pravkar režem trakove za božična darila, ki bodo šla potem prodajo za praznike in s tem bomo nekako omogočili ljudem, da če bide v našo trgovino, da imajo nekako možnost izbire, kaj pokloniti ljudem za praznike. Kako sicer poteka tvoj dan? Prideš kaj v to trgovino delat? Ja, tudi delam, prostovoljno enkrat tedensko. Vsem vedno rad pridem, ker so vsi zelo prijazni, vzdušje je super. Tako da, dokler izvajalec računalniški tehnik, trenutno čakam na zaposlitvo na rehabilitacijo na Soči, na Pobrežju in dokler sem na čakanju, hodim pomagati vsem v trgovini in tudi na VDC na Pobrežje, da sem nekje vključen. Sara, kako dolgo že delaš v tej trgovini? Skoraj eno leto. Kakšne pa so tvoje naloge za dožitve tukaj, kaj počneš? Strankam pomagam v zvezi z izdelki varstveno-delovnega centra Pobrežje Maribor. Prodajam jim naše izdelke, ki jih naši sončki izdelujejo. Drugače mi je pa to fajna izkušnja, tudi malo zaslužim, za potne stroške po malico si kaj kupim ali pa imam dovolj za položnico kakšno, pa druženje je tudi tu, pa dosti krat me kdo od sorodnikov obišče, pa pride na kavo. Največ predamo glinenih hišk, glinenih potkel, te drobni stvari, kakšne volnene stvari, kot so etuije, potem volnene lutke. Ne moramo verjeti, da je minilo že 5 let. Občutki so fenomenalni. Najpomembno je bilo, da smo vedeli, kakšen namen je trgovine, da pridejo uporabniki, predvsem tisti, kateri niso nikjer vključeni.
pride okrog 9, delamo nekako izmensko zjutraj in popovdan. Sem si že nekaj let nazaj zapomnila, ko je ena stranka prišla pa je rekla, da vsaka stvar v tej trgovini ima že eno zgodbo za sabo. Predsednica društva meni, da je njihova trgovina zgodba o uspehu. Še naprej bodo veseli vsake donacije. Če pa boste v trgovino zašli tudi samo na klepet, pa vam bodo z veseljem postregli kavico in z vami delili košček svojega življenja.